In za zaključek smo prihranili najslajšo stvar in s tem mislim dobesedno. Za njo bo poskrbela Jasna s svojim eksperimentom. Vprašanje pa se glasi, kako juž? Pozorno poslušajte. Po napetem tekmovanju smo že vsi lačni in bi si radi privoščili sladoled. V hladilniku smo našli sladko smetano, kateri pripomoček je nujen, da bomo lahko sladoled jedli že čez nekaj minut. Je to A. skrinja, B. mešalnik, C. tekoči dušik ali D. limonin sok. Tekoči dušik. To je to. Tale odgovor bo vreden sicer tri točke. Tri točke, to pa pomeni, da... Ravno toliko, kot ga vijolični potrebuje za morebitno zmago. Dvakrat odgovor C, tekoči dušik. Tole bo eden najbolj nenavadnih receptov za sladoled v slaščičarski zgodovini. Sestavine, ki jih bomo nujno potrebovali, so mleko, krema za torto v prahu, sladka smetana in taram, liter tekočega dušika. In ja, lahko zaploskate tekočemu dušiku. Ja. In Nika, ker vem, da se ti ne bojiš nobenega izziva, zdaj bila si že v labirintu, plesala si, te kar povabim še k eksperimentu, če si za, no? Prav nisem prepričana, da se ne bojim, ne? No, boš videla, boš videla. Glej, najprej si morava nadeti zaščitna očala, ne? Ti boš vzela tole lepo eno žličko, jaz bom pa lepo tušila noter. Predlagam, da zelo počasi mešaš, ker kot boš videla, se precej kadi, a misliš, da zato, ker je vroče? Jaz mislim, da zato, ker je hladno. Ja, točno tako. Tekoči dušik ima vrelišče pri minus 195,8 stopinj Celzija in zato, ko pride v stik z zrakom, v bistvu v hipu izhlapi. Noro, a ne? Lahko probaš pikant noter. Se še bolj pozna. In nastaja tudi počasi sladoled, zato ker tekoči dušik... Bo ledene kocke nastaja. Ja, v hipu zmrzne vse te sestavine in imava že skoraj sladoled. Zelo dobro ti gre to mešanje. Ampak veš kaj, to bi nekaj časa trajalo in jaz sem že precej nestrpna in me zelo zanima, kdo bo današnji tekmovalec. Tako da, oziroma tekmovalec, zmagovalec, tekmovalce že imamo. Tako da tukaj sem pripravila že narejen sladoled in če si za ga bova kar poskusili. A v tem je tudi dušik? Ne, dušik izhlapi. Ma je to užitno? Probaj, probaj. Lahko bova dali potem oceno od 1 do 10. Kaj praviš? Še mečken jabolka pa bi bilo. Velja. No, meni se zdi to najboljši sladoled ever. In kaj je skrivnostna sestavina? Tekoči dušik, kar ste odgovorili tudi obe ekipi. Tako da zadnje tri točke podarjamo obema ekipama. Bravo! Lahko kar greš na svoje mesto.